Predstavljamo vozilo Volkswagen Passat, letnik izdelave 2018, za 74 tisoč provoženimi kilometri. Zaščita zadaj, brez prask in brez poškodb. Prema zadaj levo, vzmet ter blažilnik. V odličnem stanju, prav tako na desni prema, vzmet in blažilnik. V odličnem tehničnem stanju. Rezervoar za gorivo je brez prask in brez poškodb. Zaščita podvozja na levi in na desni strani v odličnem stanju. Ponjava pod motorjem je brez prask in brez poškodb. Roka spredaj desno, končniki, manšeta ter razmetenje v odličnem tehničnem stanju, prav tako na levi. Roka, končniki, manšeta ter razmetenje v odličnem stanju. Odbijač spredaj, brez prask in brez poškodb, v odličnem stanju. Platišče spredaj levo, ima nekaj manjših prask, nič hujšega. Pneumatika letnik 2020 z 5 mm profila. Prag vozila na levi strani, brez prask in brez poškodb. Platišče zadaj levo, brez prask in brez poškodb. Pneumatika letnik 2020 s 5 mm profila. Odbijač vozila zadaj, brez prask in brez poškodb, v odličnem stanju. Vozilo ima nameščeno tudi vlečno napravo. Platišče zadaj desno, brez prask in brez poškodb. Pneumatika letnik 2020 s 5 mm profila. Prag vozila na desni je brez prask in brez poškodb, v odličnem stanju. Platišče spredaj desno, brez prask oziroma ima eno manjšo praskico, v dobrem stanju. Pneumatika letnik 2020 s 5 mm profila.